pokutí našeho dědy. Bratrstvo je náš hlub. Kněz Pejmel uvědomí jim posud. Lep športni pozdrav, danes vsem v osrčju Prodekija, v Ljutomeru. Upam, da boste uživali, da boste se imeli čim lepše kljub temu običkenemu smradu danes v Ljutomeru. Danes smo imeli žal, nažalost, požar, vendar je vse na pravo mesto, vse je varno, tako da ni nobene odvečne skrbi. Moja tvrdi pota so se začele tukaj, v zgodnjih letih. Tako da mi je čas, da danes ponovno imamo tukaj tekmovanje. Se stremijo strokovnega odbora, pa želim samo to povedati. Imamo veliko dela, trudimo se po najboljših močeh in še se bomo tudi tako naprej. Lep dan vsem skupaj in uživajte. Lep pozdrav, spoštovani gledalci, spoštovani športniki, lep pozdrav tudi naši gosti iz Hrvaške, varstvenikom, strokovnim delavcem. Pred nami je tretje odprto prvenstvo Slovenije, tako da želim vam, spoštovani gledalci, da navijate, vam športnikom pa želimo bilo športne sreče. Veliko športnega duha, brez sodnikov in sodnic ne bo šlo.